Oba sta se namreč kot posamična članska državna prvaka uvrstila na evropsko pospešeno in hitropotezno prvenstvo. Za zadnje uspehe jima je čestitev tudi novomeški župan. Moje želje za prihodnost so predvsem bi si želel pridobiti naziv velemojstra, za kar potrebujem vsaj 3 dobre turnirje. Načeloma bi moral igrati v tujini, ker takih turnirjev v Sloveniji primanjkuje. Za kar je potrebnega veliko treninga. Zorko je sicer tudi trener v novomeškem šahovskem društvu, v katerem prenaša svoje znanje mlajšim generacijam in skupaj z njimi skrbi za čim boljše tekmovalne rezultate.